Levica Luke Mesca je gladko zavrnila vabilo na pogovor ameriške gospodarske zbornice AmCham v Sloveniji, češ izpostava tuje lobistične organizacije, ki goji radikalno nasprotujočo vizijo razvoja slovenske družbe, nikakor ni na vrhu naših prioritet. Ne le, da je to popolnoma neuljudno, je tudi popolnoma nediplomatsko in milo rečeno nesramno. Za piko na i je Levica še užalila AmCham s številnimi neresničnimi obtožbami. Na koncu se je izkazalo, da se Levica sploh ni pozanimala, komu odpisuje. Na kar je generalna direktorica AmChama magistra Ajša Vodnik odgovorila: "Prepričani smo, da gre v pismu, ki smo ga prejeli za nepoznavanje. Če to ni klofuta tistemu levičarju, ki je odgovoril na vabilo AmChama, kdo je to sicer bil, ostaja skrivnost. Levica se namreč pod odgovor ni podpisala." Medtem ko v AmCham poudarjajo, da se kot odgovorni osebi z veseljem kadarkoli odzoveta Nevenka Kržan, predsednica AmChama Slovenija in magistra Ajša Vodni, generalna direktorica AmChama, Amerika pač ni Venezuela, ki je v prvem planu stranke Levica. Vodnikova je Levico k pogovoru povabila, kar je sprožilo celotno polemiko, kar je, kot so zapisali, poslanka Levice na izredni seji državnega zbora ob volitvah mandatarja v hramu demokracije dejala, da je potrebno izločiti tiste subjekte in posameznike v državi, ki so obremenjeni z AmCham Slovenija. Tako je na svojem portalu zapisal Peter Jančič: "Tovrstnega izključevanja ne razumemo, saj menimo, da je temelj demokracije, kakor tudi AmCham Slovenija, prav dialog in sodelovanje, še najdemo v pismu AmChama Levici." Delo AmCham Slovenija vodijo in usmerjajo člani skoraj 360 slovenskih in mednarodnih podjetij, ki skupaj zaposlujejo 60 tisoč ljudi v Sloveniji. Temeljni namen AmChama Slovenija, poslovne skupnosti, priložnosti in optimizma, pa je soustvariti boljše poslovno in življenjsko okolje v Sloveniji. In medtem, ko Marjan Šarec in njegovi koalicijski partnerji zatrjujejo, da v politiki ni prostora za stare zamere, to očitno ne velja za Levico, ki ima, kot se kaže, globoko zakoreninjeno sovraštvo in stare zamere.